moje diplome. Vse za Superman postavo, skupina. In danes sem objavil malice za na pot, kren od mojih supermenov, gre na pot in sem pripravil za njega. In sem to delil tudi v skupini vse za Superman postavo in počutje, ki je namenjena samo moški. Še zmeraj treniram, ura je 9:30, treninga imam še približno 20 minut. Ob 10 se dobim z Žanom Papičem, ampak to snemam zaradi tega, ker hočem povedati, da sem se odločil, da si bom vsak dan vzel, že pred časom, vsak dan vzel 20 do 30 minut časa za trening, ne vsak dan, 5 do 5krat na teden. Se pravi 20 do 30 minut za trening in kljub temu, da bom mogoče 5 minut zamudil na sestanek. Vem, da to mogoče ni prav, ampak moral sem si določiti pravila v življenju, zato da pač, da se jih držim in da si jih upoštevam in da pač me pripeljajo tja, ko si jih želim. Da bojo naši športniki delali čim boljše, da jaz dovolj fit, da bom lahko delal z njimi, da bom delal z rekreativci in da bi to lahko probam vam čim bolj pomagati. Oziroma tebi, ne vem kako moram reči. Papi izgleda boljše. Vlog snemam, veš? Vlog snemam. Tortilja. Skuša zelenjavo, pečančje prsi, solata, čebulce, ne vem, pa še nekaj. Večerja,
Ja, zdaj pa to gledamo skupaj. Ja, samo zdaj to jaz ne znam snimati, pa je. Ja, no, v glavnem zdaj bom si zložil, pa je to. Mm.